Pozdravljeni na današnjem webinarju, kjer se bomo ukvarjali z družbenimi problemi. Pa da boste videli, kdo je danes z vami, pozdravljeni. Moje ime je Mateja Karničnik in prihajam iz Fundacije Prizma, kjer sem zaposlena kot vodja področja razvoja človeških virov. Večino svojih aktivnosti pa izvajam tudi skozi projekte, ki zadevajo socialno ekonomijo in družbeno inoviranje. Ja, in danes bom skupaj z vami raziskovala ta problem družbenih problemov in ali je lahko tudi to pot naše kariere, reševanje, iskanje odgovorov na družbene probleme. Tako, zdaj bomo pa se vrnili k prezentaciji, ker slike povedo veliko, zraven bodo pa seveda moje besede. Tako da še enkrat delimo zaslon in začnemo to našo pot raziskovanja. Tako, kdaj govorimo o družbenih problemih? To so dejansko problemi, ki so prepoznani in za velik del družbe zaskrbljujoči. Torej, to je nekaj, kar nas pesti, kar nam ni všeč. In ko govorimo o družbenih problemih, pomeni, da je to razširjen problem. Ne? Da to ni problem samo mene ali pa moje družine, nekega ozkega kroga, ampak gre za veliko razširjenost problema. Nastali položaj zaradi tega problema je velikokrat tudi, oziroma to je definicija, da je v nasprotju z našimi vrednotami. In pomembno pa je tudi to, da je tak problem mogoče tudi odpraviti ali pa vsaj omiliti z nekimi skupnimi aktivnostmi prebivalcev oziroma skupnosti, lahko pa tudi v obliki kakšnih organizacij ali pa podjetij. Ok, torej, rekli smo, to so neki problemi, izzivi konkretnih ljudi, ki jih srečujemo v lokalnih okoljih, so pa tudi globalni. Če so globalni, pa to ne pomeni, da jih ne moremo reševati v lokalnem okolju. Primer tukaj slike desno, ko vidimo želvo, plava v oceanu, kjer imamo takšne velike otoke plastike in odpadkov, ki plavajo, so nekje daleč, niso nam ravno vsak dan na očeh. Ne? Ampak kaj se potem zgodi? Po eni strani v oceanu seveda živijo živali, ki tako kot ta želva zdaj izgleda, da bo pojedla ta ostanek plastičnega lončka za kavo. In to seveda ni dobro za njo. Če preživi, pa bo ta plastika v njenem organizmu se razgradila in zdaj v primeru želve mi pri nas, v naši kulturi, običajno želv ne jemo. Jemo pa ribe. In ta mikroplastika, ki se potem nabira v ribah, ki jih na koncu pojemo mi, je problem. Ali pa se velikokrat želve zapletajo v to plastiko. Zagotovo ste že videli fotografije teh držal za od piva, pločevinke ali Coca-Cola ali kakršnekoli druge pijače, zdaj teh držal več ni. Ne? To je bilo takšne luknje, so bile in veliko krat so se naprimer morske živali z glavo zapletle v te luknje in tega niso mogle dati dol in če je bila to mlada žival, ki je še rasla, jo je potem počasi to stiskalo in seveda ni preživela. Ne? Tako da, čeprav je ta problem zelo oddaljen od naših oči, nam je v bistvu zelo blizu.
In tudi mi smo ga povzročili. Kdo meče vse te odpadke? Ja, mi jih damo v koš tukaj pri nas, ampak ti odpadki romajo po celem svetu. Če ste se zavzeli prej na uvodni sliki, kupa plastike in potem dekleta z surfersko desko, to je na obali Maldivov. Mi si vsi Maldive predstavljamo kot nekaj lepega, peščene plaže, narava. Ja, ampak na nekaterih plažah pa ni peska in ne ljudi, ampak kupi plastik. Tako da to nas še kako zadeva vse ljudi na tem planetu. Ali pa, če si pogledamo še to hudomušno sliko v levem kotu, miške, ki pobirajo te maske, kirurške maske, ki jih moramo sedaj uporabljati zaradi ukrepov za preprečevanje širjenja okužbe z virusom COVID-19. Sami smo opazili, ne, na začetku, v tistem prvem valu se je veliko govorilo, tudi če nismo sami z svojimi očmi videli, smo pa lahko prebrali pa slišali na poročilih, da je naenkrat zrak postal čistejši, da so se očistile nekatere reke, da so poročali prebivalci Benetk, da celo vidijo, kaj je tam v vodi, vidijo ribe, ki jih prej niso zaradi onesnaženja. Ja, vendar je ta učinek trajal zelo kratko. Potem smo začeli uporabljati maske, veliko plastičnih vrečk in rukavic za enkratno uporabo, zaradi tega, da bi se obvarovali prenašanja virusa. In danes ne mine dan, ko grem po cesti, da ne bi videla vsaj ene maske ležati na tleh. Ne? Ampak te miške so to izkoristile v svoje dobro in so si naredile udobne ležalnike. Ampak šalo na stran, problemi so pa zelo resni. Tega se zavedajo tudi svetovni voditelji, ki so že leta 2015 na zasedanju Združenih narodov v New Yorku se odločili, da je treba resno pristopiti k reševanju teh problemov, če si želimo planet ohranjati takšen, da bomo lahko kvalitetno in dostojno živeli še naprej in tudi rodovi za nami. Zato so si zastavili teh 17 trajnostnih ciljev, ki naj bi jih dosegli oziroma si prizadevali k doseganju do leta 2030, ampak mislim, da se bo to še kar podaljšalo v prihodnost. Skratka, če si malo pogledate te cilje, vidite, da pravzaprav vključujejo vsa območja in področja našega življenja. In k vsakemu od teh ciljev lahko prispeva vsak, čeprav tako malo, ampak se veste, kamen na kamen palača. Tako da gremo zdaj mi malo globlje v te naše družbene probleme in pa predvsem v njihovo reševanje in kaj ima tukaj opraviti naša kariera ali pa naš poklic. Ja. Na prvi pogled se zdi, da se s temi problemi v glavnem ali pa večinoma ukvarjajo nevladne organizacije skozi različne prostovoljske akcije. Najbrž vsi poznate akcijo Očistimo Slovenijo, kjer so speljali obsežno kampanjo osveščanja, organizirali zadeve in potem smo se lahko priključili prav vsi k tej čistilni akciji, bom rekla, ne? In na ta račun očistili veliko gozdov, travnikov, pa tudi mestnih okolij. In tako tudi na veliko drugih področjih pravzaprav nekatere zadeve poskušamo rešiti s prostovoljstvom in uvajati neke spremembe, tudi navajati ljudi, jih informirati, na kak način lahko vsak prispeva k reševanju tega. Seveda vas spodbujam k prostovoljstvu in k tovrstnim aktivnostim,
Ampak to lahko postane tudi vaš vir zaslužka, torej tudi vaš poklic. Zakaj pa ne? In danes si bomo pogledali prav to. Na kakšen način že sedaj z različnimi aktivnostmi ljudje rešujejo oziroma prispevajo k reševanju družbenih problemov in si hkrati zagotavljajo tudi dostojno življenje, dostojno plačilo, službo na tem področju. Toliko nekaj primerov, toliko, da vas morda spodbudim k temu razmišljanju, če ste tudi vi tisti, ki želite, ki čutite to močno, bom rekla, neko nagnjenost, da bolj aktivno sodelujete pri reševanju družbenih problemov, ki se pojavljajo okoli nas. No pa si za začetek poglejmo nekaj teh problemov, ki mislim, da niso tako daleč od našega okolja. Naprimer, odpadna plastika ali pa viri energije, ki vidimo, da jih je vse manj oziroma nekaterih, torej virov fosilne energije, odpirajo pa se druge možnosti. Brezdomstvo. Kdo še ni srečal vsaj enega brezdomca na ulicah našega mesta? Staranje prebivalstva, tudi to trobijo že vsi. Prebivalstvo se stara, potrebne je več pomoči starejšim. Vseh ne bomo mogli dati v domove za ostarele, ker jih imamo premalo. Pa tudi vsi si tega ne želijo. Si vi za svojo starost želite? Da greste v en dom, kjer boste z nekom drugim v sobi in ne boste imeli lastnega prostora, ne boste mogli početi vseh stvari tako, kot si sami želite. Ne, vsi bi radi čim dlje ostali doma, hkrati se dogaja, da pač za to življenje potrebujemo neko pomoč, da smo včasih osamljeni in podobno. Migracije. V zadnjih letih smo priča rekam migrantov, ki se vijajo proti Evropi. Tudi revščina, tudi tega je vse več v naši državi, ne samo tam nekje daleč v Afriki, na primer. Kar je najbolj sveže in nas najbolj pesti, je seveda ta COVID situacija, pandemija, pa tudi vedno več je zavržene hrane, in premalo lokalne samooskrbe. Ne, tukaj smo tudi v tem času COVID-a, je to mogoče postalo tudi malo bolj omenjeno. Torej, v primerih, ko ne moremo dostopati do trgovin, ko ne vem, kamioni ne morejo prevažati živil in izdelkov, je še kako pomembno, da lahko le te najdemo v našem lokalnem okolju. Sedaj pa si bomo pogledali nekaj izmed teh v smislu, kako jih reševati in kje so tukaj zdaj lahko delovna mesta, naša znanja, naša kariera. Pa si poglejmo odpadno plastiko. Zdaj, kaj je tukaj pomembno, ko želimo reševati ta problem? Ja, super bi bilo in najlažje, da do odpadne plastike sploh ne pride. Torej, kaj lahko naredimo na tem področju? En lep primer so trgovine brez embalaže. Torej, izdelke, katere je seveda mogoče na ta način prodajati, ne, se prodaja v tako imenovani rinfuzi. Bomo rekli v večjih količinah, kjer si pač mi lahko odmerimo toliko, kolikor potrebujemo. In tukaj na sliki vidite te velike vreče, iz katerih si potem mi lahko v bistvu vzamemo, ne vem, če si predstavljamo, da je tukaj noter riž ali pa fižol, si v neko svojo posodico, ki si jo prinesemo od doma in je po možnosti steklena ali pa papirna, torej ne plastična,
si odmerimo, kolikor želimo, stehtamo in to pri blagajni plačamo. In to ni nekje daleč od nas. Takšne trgovine brez embalaže ali pa zero waste trgovine, ne, so prisotne zdaj tudi že v Sloveniji in v Mariboru imamo zeleno jabko na mali tržnici. Če še ne poznate, vas vabim, da jo obiščete in tudi sami pogledate, kaj in na kak način ponujajo svoje izdelke. In če bi se odločili, aha, želim prispevati k temu na tak način, da odprem trgovino brez embalaže, je s tem povezanih kar nekaj poklicev oziroma znanj, ki jih potrebujemo za to. Od nabave, kje bomo to nabavljali. In če seveda stvari gledamo celostno, bomo čim več nabavili od lokalnih proizvajalcev. Zakaj? Da krepimo to lokalno preskrbo, da zmanjšamo transportne poti in s tem tudi zmanjšamo ta pritisk na okolje, ogljični odtis, tako da tukaj je povezanih več zadev. Potem znanja glede prodaje, ne, kako bomo mi zdaj to prodajali, pa tudi kako bomo organizirali svojo trgovino, kako bomo zdaj te embalaže, ki jih pa vseeno potrebujemo, da ljudje odnesejo kupljeno domov, če ne pridejo s svojo po možnosti stekleno embalažo, kako bomo zdaj mi to ponujali, ne da bi kupovali vedno z novo in novo embalažo. Ena ideja je, in to sem zasledila tudi pri zeleni jabki, pozvali so ljudi, ki imajo doma odvečne kozarce, od, ne vem, kumaric, marmelade, karkoli takega, da jih prinesejo njim, namesto da bi jih odvrgli v keson za steklo. Ne? In potem oni to očistijo, tako kot je seveda potrebno v skladu s vsemi higienskimi standardi in lahko ponovno uporabijo. Pomemben je marketing, seveda, da bodo ljudje vedeli, da imajo to možnost, kaj jim ponujamo, morda ponudimo tudi v spletni trgovini, pa so tukaj še neka računalniška znanja zraven, ne, kako bomo to spletno trgovino organizirali, kako bomo organizirali logistiko, da bomo to ljudem tudi dostavili ali bodo prišli sami iskati. Skratka, tudi ta COVID čas je marsikoga spodbudil, da je začel razmišljati o spletni prodaji in seveda s tem povezanim spletnim marketingom. Tako da vidite, da je tukaj veliko možnosti, ne? Od tega, da pravzaprav vodite trgovino in vse procese, ne? In tu je že vpleten management, ekonomska znanja in podobno, do tega, da se ukvarjate z samo prodajo v trgovini ali pa z marketingom ali pa z vzpostavitvijo in vzdrževanjem spletne trgovine in tako naprej. Torej, možnosti je ogromno. Pa poglejmo naprej. Naredimo korak naprej. Ja, plastični izdelki so že tukaj. In ne bi jih radi kar zavrgli. Naj ne postanejo kar takoj smeti. No, tukaj imamo primer ponovne uporabe. Iz teh velikih plastificiranih plakatov, ali pa tudi cerat, bom rekla, ki jih uporabljajo na kamionih in so se, ne vem, strgale, niso več uporabne za ta njihov izvorni namen, se je društvo Smet v Met odločilo, da bo iz njih začelo izdelovati uporabne predmete. Na sliki imamo nahrbtnik. Izdelujejo pa tudi torbe, peresnice, denarnice, mislim, možnosti so neomejene, pomembna pa je tukaj kreativnost, ne? Pa tudi znanje kakšnega oblikovanja, oblikovalskega dizajna in podobno. Ne? Tukaj vidite, da ne vem, osnovna ta torba oziroma nahrbtnik je očitno iz ene enobarvne cerade,
ta žepek pa izgleda, da je iz tega plastificiranega plakata, ki nas je vabil v akcijo Očistimo Slovenijo. Trak za zapiranje izgleda kot neka stara odslužena naramnica. In na sliki se sedaj ne vidi kot naramnice nahrbtnika, so uporabljeni pasovi za, ko se pripnemo v avtomobilu. Tako da je uporabljeno čim več materialov, ki bi sicer pristali v kesonu za smeti. Ponovno, kakšne znanja, kakšni poklici so tukaj vse možni? Ne? Od oblikovanja, dizajna, kreativnosti, do nekdo mora to izdelati, ročnih spretnosti, do ponovno, kako zdaj to prodati, marketing, logistika, skratka, možnosti in poklicev veliko. Konkretno vem, da tudi to društvo Smet umet ponuja tudi svetovanje in rešitve za podjetja. Torej, nagovorijo podjetje, da vkolikor imajo pri svojih proizvodnih procesih neke ostanke materialov, neke odpadne materiale, da skupaj pogledajo, kaj to je in razmislijo, kako bi se to dalo ponovno uporabiti. Na ta način potem društvo pomaga podjetju, da zmanjša količino odpadkov, ki bi sicer romala na smetišče, jih ponovno uporabi in iz njih lahko izdela, na primer, kakšna darila za poslovne partnerje. Na ta način jim izkazuje svojo zavezo k zmanjševanju teh problemov. Hkrati pa je to lepo darilo ob priložnostih, kot so zaključek poslovnega leta ali pa sklenitev kakšne pogodbe in podobno. In je spet zadeva lahko uporabna naprej. Seveda, če je odpadek takšen, da se iz njega da kaj narediti. Ne? Ok, pa gremo na naslednjo stopnjo. Kaj pa v primeru, da te, na primer, plastike ne moremo uporabiti ponovno v tej obliki, kakršna je, ali pa s kakšno manjšo predelavo? Kaj potem? No, potem lahko gremo v tisto res konkretno predelavo plastike, ko jo spremenimo v drugo obliko in postane pravzaprav ponovno surovina za nove izdelke. Tukaj vidimo na sliki ne, plastiko, ki je pridelana v ta granulat, ki se potem v proizvodnji ponovno lahko uporabi za nek drug izdelek. Seveda tega ne moremo početi v neskončnost. Ti krogi ponovne uporabe so omejeni oziroma moramo vsake toliko dodati, bom rekla, svežo surovino, da izboljšamo kakovost. Torej, tukaj je veliko neke kemijske tehnologije, znanja, strojništva, proizvodnje, raziskave in razvoj v prvi fazi. In ko enkrat pričnemo ta, bom rekla, posel, ne, potem spet odkup odpadne plastike, raziskovanje tržišča, kje jo dobiti, katera plastika je primerna za takšno predelavo, kako jo pripeljati v naše podjetje in potem komu prodajati te surovine. Skratka, ponovno en splet, bom rekla, ekonomskih znanj, pa zelo specifičnih tehničnih znanj, ki so lahko tukaj vpeta in tudi poklicev, ki se v takšni dejavnosti pojavijo. In kaj še lahko naredimo za to, da niti do teh izdelkov iz plastike in potem embalaže, ki pristanejo kot odpadki, ne bi prišlo, oziroma da bi jih bilo čim manj že v tem prvem koraku, da bi jih
zbirali, predelovali, uporabljali za druge namene, ne, lahko tudi osveščamo in poučujemo različne ciljne skupine. Tukaj na sliki sem izbrala otroke. Zakaj? Ker iz majhnega raste veliko. Če bomo že otroke naučili tega, bodo zrasli v odrasle osebe zelo osveščene na tem področju. Tako da vključeno tukaj poučevanje, prenos znanja, svetovanje, razvoj različnih aplikacij, ki služijo temu namenu. In spet vidimo eno vrsto poklicev, od učiteljev, svetovalcev, organizatorjev, računalničarjev, skratka, možnosti je veliko. Pa si poglejmo še en primer družbenega problema. Zavržemo zavrženo hrano. Hrana nam ostaja tako, če pogledamo najprej pri sebi, tako pri nas doma, v naših gospodinstvih, veliko krat kaj zavržemo. Ker smo skuhali preveč, ker nismo uporabili do roka uporabe in moramo sedaj zavreči, ker enostavno, ne vem, so tudi olupki in deli živil, ki jih pač v kuhi ponavadi ne uporabimo. Ali pa smo enostavno kupili preveč in sedaj tega ne rabimo. Tudi v trgovinah se dogaja, da morajo, ne vem, zaradi roka uporabe ali pa zaradi malo slabšega izgleda, se veste, v trgovinah morajo vsa jabolka biti enake, lepe oblike, ne? Enako tudi bučke, ne smejo biti preveč zvite, ker to ni privlačno za kupca, ne? In tu smo mi, kupci. In tudi tukaj lahko marsikaj naredimo za to, da se to ne bi več dogajalo, ne? Da bi v trgovine prišle tudi malo bolj zvite kumarice, ne samo tiste ravne, ker s kumarico ni nič narobe, še vedno je enakega okusa. In mi, potrošniki, smo tisti, ki narekujemo trgovinam, kaj želimo. Tako da že tukaj lahko osveščanje in neke akcije. Ampak dobro, vrnimo se zdaj hrani, ki tudi v trgovinah torej ostaja oziroma jo morajo zavreči, čeprav je z veliko večino še vedno vse ok, ali pa v gostilnah takšna hrana tudi ostaja in jo, ko je konec dneva, enostavno zavržejo. Takšna so tudi nekatera pravila po HACCP-u, to so standardi, ki se jih morajo v tej dejavnosti držati. Skratka, ta zavržena hrana se pojavi in ni je tako malo. Kaj lahko zdaj naredimo? Nekaj idej. Tukaj je podjetje, sicer ne slovensko, ampak mislim, da so iz Irske, sploh ni pomembno. Raziskali so, da je možno iz starega suhega kruha, ki ga seveda ne želimo več pojesti, narediti pivo. In to pivo ima tudi zelo dober okus. In s tem ne samo, da so zmanjšali te odpadke z naslova kruha, hkrati so prihranili še kaj drugega. Torej, mi bi sicer za pivo potrebujemo hmelj, torej potrebujemo neke večje kmetijske površine, kjer ta hmelj posadimo, vzgojimo, zato potrebujemo tudi kar nekaj materiala, potrebujemo tudi seveda, da napeljemo, ne, te žice, ko potem se hmelj vzpenja, potem sadike moramo kupiti ali pa semena. Veliko vode porabimo za zalivanje, po možnosti še kakšna gnojila in podobno. Skratka, to vse odpade. Nič od tega ne potrebujemo, potrebujemo samo star kruh,
in malo drugačen postopek, da pridemo do tega piva. No, če pogledate na sliki, ne, te tri obarvane kvadratke, podjetje ne samo, da na ta način zmanjšuje obremenjevanje okolja in pa porabo virov, hkrati tudi ta svoj zaslužek donira za reševanje tudi drugih družbenih problemov. Tako da imajo pravzaprav trojni učinek, ne? Na odpadke, na porabo virov in na še ostale probleme. Pa če razmišljamo v smeri poklicev, ja, od nekih raziskave, razvoj zagotovo, do znanja, kako zvariti to pivo in potem spet embaliranje, prodaja, nabava sestavin, kako se dogovoriti, da bomo prišli do večjih količin tega kruha in tako naprej. Skratka, spletni marketing, spet imamo tukaj še računalništvo in podobno. Skratka, veliko, veliko različnih poklicev je lahko tukaj zraven. No pa še en primer iz domačih logov, konkretno iz Prekmurja. Naravna dišeča sveča, ki je narejena iz odpadnega jedilnega olja. Ne? To imamo tako v gospodinstvih, kot v večjih obratih, ne vem, šolskih kuhinjah, gostilnah in podobno. In da to olje ne bi bilo izlito in se znašlo po možnosti v kakšnih rekah ali pa vodnih, bom rekla, virih, ne, ga v tem podjetju lepo predelajo in iz njega naredijo dišeče sveče. Svečke tudi uporabljamo veliko krat v naših gospodinstvih, ne, zato ker so tudi lepe, te so dišeče, torej izboljšajo vonj v našem prostoru in tako naprej. In seveda spet en kup znanja različnega in poklicev, ki se lahko vežajo na izdelavo in ponudbo prodajo tovrstnih produktov. Kaj pa tole? Ne? Žužki, neki črvi vidimo. Ne? No, tudi to je en zanimiv primer iz naše bližine, kjer se je podjetnica lotila problema zavržene hrane na ta način, da ga je povezala s tem, kar želi početi v življenju, torej s svojim podjemom, svojo podjetniško idejo. In sicer je to hrana za hišne ljubljenčke in to tiste malo bolj eksotične plazilce. Želela je zagotoviti, ker ima sama tudi eksotične plazilce doma in ko je kupovala hrano zanje, ne, hranijo se tudi za živo hrano, ne, je ugotovila, da se ponuja ta živa hrana, ki je uvožena, ne vem, oddaleč, ni tako kvalitetna in podobno. In se je lotila tega, kako ponuditi zelo kakovostno živo hrano za domače plazilce. In ob tem je ugotovila, da lahko za hranjenje te hrane za plazilce uporabi ostanke hrane, konkretno zelenjave in sadja, ki pač za ljudi več niso uporabni, bodi si so mičkeno nagniti ali potolčeni ali kakorkoli nam niso všečni, da bi jih uporabili. In se je začela dogovarjati z trgovinami, ki takšno sadje in zelenjavo pravzaprav dajajo med odpadke in tudi z različnimi kmetijami in podobno, da lahko pri njih pravzaprav dobi to odpadno zelenjavo in sadje, zato da jo uporabi kot hrano tem različnim žužkom in črvom, ki jih potem ponuja lastnikom plazilcev kot hrano za njihove ljubljenčke. Tako da, evo,
samostojna podjetnica, prav lep biznis lahko iz tega nastane. Torej, ne samo, da ste zaposleni na delovnih mestih, ki so povezani s takšnimi dejavnostmi, lahko tudi sami ustvarite takšno podjetje in uresničujete svoje cilje. No, tukaj še eno. Še ena ideja iz naše neposredne bližine. Ja, na Podravju, pa tudi tukaj prek morja, pravzaprav po celi Sloveniji imamo veliko vinogradov. Ne? Pridelujemo vino, kar pa ostane, potem, ko stisnemo grozd, je zato, da bi pridelali vino, je pa pravzaprav odpad. Ne? Sicer ni plastika, je pa nek odpad, ki bi ga lahko tudi uporabili naprej. No in v tem primeru se je kmetija oziroma vinogradništvo Kokol odločilo, da bo malo raziskalo te možnosti. In ugotovili so, da lahko iz groznih pešk, to je teh majhnih koščic, ki so v grozdju, v bistvu, da lahko to uporabijo kot surovino za kar nekaj različnih novih produktov, ki ne samo, da so zanimivi v smislu, ker smo porabili nek živilski odpad, ampak imajo tudi zelo zdravilne učinkovine. In tako so te peške stisnili in dobili olje, ki ga lahko uživamo in uporabimo pač tudi pri pripravi jedi. Lahko ga pa tako kar čisto, takšno kot je, uživamo po žličkah in v sebe vnašamo različne minerale in zdravilne snovi, ki jih pač vsebuje. Te peške so potem tudi zmleli in jih kot take lahko uporabljamo, ne vem, v različnih smutijih. Ko pa so jih zmleli do tiste, bom rekla, oblike, ko pride ven že moka, ne samo pač drobir, ne, se pa ta moka lahko pravzaprav uporabi tudi pri peki različnih izdelkov. In kaj mi je še zdaj ostalo od tistega grozda? Torej, peške, tropine, ok, lahko uporabijo tudi za kakšno gnojilo, so pa tudi še tukaj ti pecli, ne, ki so pa malo trši, pa verjetno rabijo malo več časa, da se razgradijo. No, tudi tukaj obstaja rešitev. Tudi to se lahko zamleje in seveda potrebujete poseben stroj, da iz tega potem izdelate embalažo, ki je seveda ekoembalaža, kot naprimer ekovrečke, in še to porabite, še to surovino oziroma odpad kot surovino za nek nov produkt. In spet tukaj ena vrsta poklicev od, ne vem, teh res agronomskih, torej pri sami vzgoji vinogradov do predelave, pa potem neki vinarski poklici s tem povezani, da pravzaprav proizvedete vino ali pa še kaj več. Poznam tudi idejo, ko je v teh letih pač zaradi COVID-a prodaja vina nekoliko upadla in so imeli preveč vina in so se lotili, malo raziskovali in iz svojega vina naredili vermut. Torej še en produkt, ki ga lahko sedaj ponudijo svojim strankam. Potem je pa tukaj spet neka predelava, pa spet dizajn, kako bomo zdaj mi to oblikovali, to embalažo, v kateri ponujemo svoje nove produkte. Pa spet smo tukaj pri prodaji, marketingu, logistiki in tako naprej. Ali pa, še en primer, spletne aplikacije, torej tukaj močno vpeta znanja računalništva, ne? In veliko takih aplikacij že obstaja.
ki nekako povezujejo tiste, ki imajo odvečno hrano, kjer hrana ostaja, bodi si trgovine, gostilne in podobno, in tiste, ki bi to hrano potrebovali ali pa bi jih lahko na kak drug način uporabili. Ne? In enostavno na aplikaciji pač se prijavijo ti viški hrane in potem lahko za, mislim, da v primeru te aplikacije za 2 evra, kar ni veliko, ne, to hrano tudi kupite, jo greste iskati ali pa vam jo dostavijo, to je zdaj odvisno, kakšen model si pač zastavite. In seveda spet ta višek hrane ne roma v odpadke. Tako. No, pa če smo že pri hrani, dajmo si pogledati še lokalno samooskrbo. Ne? O tem se tudi zdaj zadnje čase veliko govori. Pa kar velik trend je zdaj tega, da želimo kupiti nekaj, kar je pridelano na ekološki način, kar je pridelano v našem okolju, lokalno, da nimamo potem tistih dolgih transportnih poti, ko po eni strani z temi prevozi obremenjujemo okolje, slabšamo ta ogljični odtis, po drugi strani pa tudi kupujemo neke stvari, naprimer banane. Verjemite, da takrat, ko jih utrgajo, niso tako rumene in zrele, kot jih mi potem najdemo na policah naših trgovin. So nezrele in med transportom seveda uporabljajo različna sredstva za to, da bi banane v tem zaprtem prostoru dozorele, tako da bi jih lahko tukaj pri nas potem prodali. Ne? Zato so tudi malo drugačnega okusa. Vsi tisti, ki so že bili v državah, kjer banane rastejo, pravijo, da so tam drugačnega okusa. Ne? Seveda so dozorele na soncu, v naravnem okolju in tako naprej. Skratka, vse bolj pomembna postaja ta lokalna samooskrba, ne samo iz vidika tega trenda, da želimo jesti, kar je lokalno, ampak tudi iz vidika tega, zdaj vidimo v tej COVID situaciji, ko so mogoče nekatere transportne poti pa nekoliko otežene, da potem lahko ostanemo brez določenih stvari. Ne? Če pa je to lokalno, pa je lažje, krajša je ta pot, lažje je ta prenos, bom rekla, pridelkov, ne? In produktov. Skratka, kaj lahko zdaj pri tej samooskrbi naredimo? Eno je, da pač se sami lotimo pridelave teh izdelkov, bodi si zase, in pri tem potrebujemo tudi neko znanje. Torej, na drugi strani je lahko nekdo, ki bo zbral vse informacije, nasvete, kako se ljudje naj tega lotijo, izdal kakšno knjigo na to temo, pripravil spletno stran, izdajal blog, novičke in tudi to je lahko vir našega dohodka. Potem, če poznamo te zadeve, ne vem, zelo v trendu je zdaj tudi permakulturna pridelava, ne? Če imamo ta znanja, jih lahko ponudimo kot svetovalci in ljudem svetujemo, kako naj zasedijo svoje vrtove. In je spet to lahko naš poklic, naš vir zaslužka. Ne? Lahko pa smo enostavno posredniki, oziroma tu imamo še eno slikico, ne? Ko se, to so urbani vrtovi, kjer je dana v uporabo zemlje oziroma vrtovi, ki jih lahko uporabniki ob nekem seveda plačilu najemnine obdelujejo. To so ljudje, ki pač nimajo svoje lastne zemlje, živijo v bloku, radi bi si pa pridelali svojo hrano in se jim ponudijo takšni vrtovi, kjer lahko pridelujejo, si med sebojno pomagajo in spet bi tukaj lahko se našlo tudi kakšno delovno mesto, ne? Ki bi vodilo vso to organizacijo ali pa celo, ne vem, bi lahko, če imate zemljišče, dali najem in podobno. No, tukaj je pa primer enega posredništva. Torej, če imamo na eni strani te lokalne ponudnike, ne, te kmete in druge pridelovalce,
ki pa seveda težko zdaj vsak zase ponujajo to hrano drugim ljudem v mestu in podobno. In se pojavi nek tako imenovan posrednik, ki po eni strani poveže te pridelovalce, ne, zbere njihovo ponudbo in jih na točki, ki je bližje, bom rekla, urbanim prebivalcem, nekje v mestu, v trgovini ponudi vsem ostalim, ne, da lahko dostopajo do teh lokalno pridelanih proizvodov. Ne. In spet imamo tukaj trgovino, prodajo, marketing in pa tudi to logistiko, ne, kako zdaj iskati te pridelke posameznih kmetov, pa tudi lahko prevzamemo, v tem primeru je to zadruga Dobrina, to je trgovina iz Maribora, iz Gosposke ulice, če ne poznate. Ne, oni kot zadruga pravzaprav tudi osveščajo kmete, na kak način pridelovati ekološko. Ne, da je hrana ekološko pridelana in je, seveda ima za to tudi višjo vrednost, ne, in tukaj je ta element osveščanja tudi zraven, ne, in svetovanja kmetom. Hkrati to hrano ne ponujajo samo v trgovini, tako malo lepše zapakirano, ne, ampak tudi, ne vem, večjim porabnikom, kot so različne kuhinje v šolah, podjetjih in podobno. Ne. In so tudi tukaj neke vrste posrednik, tako da veliko logistike in tega je vpletenega v delo v sami zadrugi. Ne. In zadruga seveda ima zaposlene, ki ta dela upravljajo, torej tukaj se lahko znajdete tudi vi z vašimi znanji. In na ta način prispevate k reševanju družbenih problemov. Pa mogoče čisto na hitro poglejmo še ta problem migracij in velikega števila migrantov, ki prihajajo v evropske države. No, tukaj pa je en lep primer iz Ljubljane, skuhna, svetovna kuhinja, ki pa se je rodil že pred nekaj leti, pred temi večjimi migracijskimi valovi, ko so k nam prihajali državljani iz različnih držav, bom rekla, Afrike, Azije, iz teh prostorov, ne, in se znajdejo v Sloveniji, zdaj seveda, če želijo in tudi mi kot družba si želimo, da se vključijo v družbo in da postanejo pač njen aktivni član, se seveda morajo naučiti jezika, se morajo naučiti pač kakšna je ta naša kultura, kako živimo tukaj, kakšne so, ne vem, pravila, navade, običaji, pridobiti ta dodatna znanja, da bi se lahko tukaj tudi zaposlili in postali aktivni člani naše družbe. No in ob tem, ko je ena prostovoljna organizacija zanje organizirala pač tak tečaj oziroma program integracije, torej kako se naučiti slovenščine in vsega, kar potrebujejo za to, da bi lahko v naši družbi dobro funkcionirali, pač so ugotovili, da oni imajo veliko znanj pač iz svoje kulinarike, od tam, odkoder prihajajo. Zato, ker ko so se družili v teh programih, je vsak tudi prinesel kaj za pojest in to je bilo seveda vsem ostalim, ki ne prihajajo iz iste kulture, zelo zanimivo, pokusiti malo drugačno hrano, ob tem so se veliko pogovarjali, ne, in nastala je ideja, da bi to hrano ponudili pač tudi lokalnim prebivalcem. In tako so začeli kuhati in pripravljati prve cateringe. Torej, lahko ste pri njih naročili in oni so potem k vam pripeljali pač hrano, odvisno od tega, kakšne vrste hrano ste si zaželeli in podobno. Predvsem je bilo to pač za kakšne večje dogodke in podobno, ne. Skratka, in je bila na voljo hrana malo drugačna od naše, tradicionalne,
kar je bilo za vse seveda zelo zanimivo. Oni so pa na ta način začeli tudi služiti in so si pridobivali neki dohodek. Ne? To se je razvijalo, ker je bilo zelo uspešno, tako da imajo zdaj v Ljubljani ne samo eno, ampak celo že dve restauraciji, kjer ponujajo to hrano, torej lahko pridete k njim na kosilo, večerjo, katerikoli obrok pač, izbirate na meniju iz hrane, mislim iz ponudbe te hrane iz različnih okolij. Hkrati pa tudi organizirajo dogodke, kjer predstavljajo svojo kulturo, svoje običaje, tako da pravzaprav tudi vplivajo na to, kako mi gledamo na njihovo kulturo, da jih lažje tudi razumemo, na kak način oni delujejo, kakšni so njihovi običaji, ne, in pač vplivajo na to medkulturno, bom rekla po eni strani osveščanje, spoznavanje in pa tudi zmanjšujejo to neko nestrpnost, ne, ki včasih se pojavi, ko nekdo počne stvari malo drugače, kot smo mi sicer vajeni, ne, pa nam to na prvo žogo ni všeč ali kakorkoli, ne, skratka, na ta način tudi delujejo. Ne, tako da se da marsikaj. Ne, in tukaj spet povezana so neka znanja iz gastronomije, iz kulinarike, pa organizacija dela, pa spet smo v gostilni, kjer imamo strežbo, pa s tem z hrano povezano veliko tudi nabave, ki je tukaj mogoče malo specifična, vse gre za sestavine, ki niso tako široko dostopne, pa spet promocija, marketing in tako naprej. Ja, kadar govorimo o teh primerih tovrstnih, bom rekla, organizacij, podjetij, ki se lotevajo reševanja družbenih problemov, tako da jih nagovarjajo s svojimi produkti, z nekimi storitvami in podobno, veliko krat govorimo o socialnih podjetjih. Kaj so zdaj to? V bistvu so socialna podjetja, podjetja ali pa organizacije, ki sicer poslujejo po tržnih zakonitostih, torej videli smo v vseh teh primerih, da pravzaprav oni nekaj prodajajo, ne? Ker če želimo dostojno zaslužiti, ta denar moramo nekje dobiti, ne? Torej prodajajo na trgu, vendar pa to ni njihov glavni moto. Njihov motiv je prispevati k reševanju družbenega problema. Lahko je to tudi problem brezposelnosti, še posebej nekih specifičnih skupin ljudi, ki zaradi nekih svojih značilnosti, fizičnih, psihičnih in podobno nekih omejitev, težje najdejo zaposlitev. Ne? Nekatera socialna podjetja želijo reševati in nagovarjati tudi to, tako da nudijo dostojno delo tem osebam, ne, in jih vključujejo v proces, v svoj proces pridelave, izdelave, karkoli pa če počnejo. Ne, in to biti socialni podjetnik je v bistvu kot neka dodatna nalepka. Ne, to ni pravnoformalna oblika. Pravno formalno smo mi lahko d.o.o., na primer, lahko smo tudi zadruga, lahko smo društvo, zavod, ki se je odločil, pač da bo res s tem, ko pridobi status socialnega podjetja, zraven tistega svojega osnovnega oblike, ne? Torej v primeru, da je d.o.o. socialno podjetje, je še vedno, ne vem, naziv podjetja Hrana d.o.o. in še zraven SOP, socialno podjetje. Ne? Na ta način pač izkažemo tudi našo zavezo k temu, da ne težimo samo k pridobivanju dobička,
zato, da bi si ga potem razdelili, da bi imeli večje plače in podobno, da bi si kupili boljše avte, ampak zato, da to vlagamo v razvoj ali pa dajemo za reševanje nekih drugih družbenih problemov, tako kot smo videli tam pri tistih, ki izdelujejo pivo iz ostankov kruha, ne? Da bomo pri svojem poslovanju enakopravni, torej da bomo v odločanje o zadevah vključevali naše zaposlene, pa mogoče tudi naše dobavitelje, naše kupce in da bomo vsi skupaj sodelovali pri upravljanju takega podjetja. In kar se meni zdi najbolj pomembno, ne, kadar jaz vidim to kratico SOP, vem, da je temu podjetju ali pa tej zadrugi, temu društvu mar za reševanje družbenih problemov. Torej, da to, kar počnejo, počnejo v prvi vrsti zato, da bi vplivali na zmanjševanje teh problemov in da z temi svojimi rešitvami pravzaprav delujejo na tem področju, hkrati pa seveda pridobivajo nek dohodek, ki ljudem, ki so tukaj zaposleni, zagotavlja dostojno življenje. Kar pa je tudi nekaj, kar si želimo za našo družbo. In seveda, delovna mesta, ki lahko čakajo tudi na vas. Pa si poglejmo še nekaj socialnih podjetij v Mariboru, da boste dobili malo občutek, ali to pri nas tudi obstaja in v kakšni obliki, kaj počnejo, kaj je njihovo motiv, kaj je njihovo ozadje. Ne? Na zgornji, čisto levi slikici vidite ta rdeči R. To je v bistvu logotip Reisefieber biroja. To je prav posebna turistična agencija, ki jo najdete tukaj v središču mesta, ki pravzaprav ponuja malo drugačen pogled na mesto turistom, ki prihajajo, pa tudi tem, ki živimo v mestu, ker marsičesa v mestu ne vemo in marsičesa v mestu tudi ne vidimo. In tukaj ne boste našli klasičnih ogledov, kjer vam bodo pokazali največje znamenitosti, stavbe pomembne in tako naprej, ampak boste našli, ne vem, ogled najbolj zanimivih mogoče ljudi, posebnih ljudi v mestu, ki jih najdemo na naših ulicah. Mogoče poznate lutkarja, ste ga že videli, tam na Gosposki ali pa na Vogalu, Jurčičeve in Gosposke. In veliko takih v mestu imamo in spoznali njihove zgodbe. Ne? Zakaj so oni tam? Kaj je sploh njihov namen in kaj je njihova zgodba in k čemu bi lahko prispevali, kadar jim, ne vem, pomagamo. Ne? Ali pa najzanimivejše grafite v mestu. In kaj je zgodba za temi grafiti? Zagotovo ne to, ker je pač nekdo rad uničuje fasade, ampak so to običajno neka sporočila. Sporočila družbi. Tako da to so take vrste sprehode organizirajo, hkrati pa tudi v svoji agenciji ponujajo različne produkte, zelo znan je štajerski argo, ki ga potem najdete, ne, te, bom rekla, izreke, ne, najdete na majčkah, na lončkih in na ta način podpirate tudi to umetnico, ki jih v bistvu kreira in tako naprej. Potem se selimo desno od tega, je gostilnica pri damah. Ja, gostilna, kot vsaka druga, boste rekli. Ja, ampak nastala je tako, da so se združile štiri brezposelne ženske, stare več kot 50 let. Ne? In to, ne vem, če veste, to takrat sodite v skupino, pač ranljivo skupino, skupino ljudi, ki jih je teže zaposliti, ker ste že starejši in pač ne morete več dati toliko od sebe kot nekdo mlajši, tako razmišljajo delodajalci, ne pravim, da je to res.
Skratka, te štiri ženske so razmišljale o tem, kaj pa one znajo in kaj bi želele početi do svoje upokojitve. In so nekako prišle do zaključka, da jih vse povezuje ljubezen do hrane, do priprave hrane, da že imajo nekatere izkušnje na tem področju, ne vem, v društvu kmečkih žena in podobno, ali pa v res hotelirstvu ena izmed njih. Tako da so se odločile, da bodo poskusile skupaj ponuditi to hrano. Najprej je bilo to v obliki nekih srankov, nekih, bom rekla, marmelad, vložene zelenjave, piškotov, potic, ko je čas za potice, ne, kmalu bo spet. In so to v bistvu ponujale tako na tržnici, na kakšnem sejmu in podobno. Ne. In ko so ugotovile, da pravzaprav je to nekaj, kar kupci želijo, prodaja se je večala, so se odločile za naslednji korak in to je bil catering. Torej, za različna podjetja, dogodke in podobno, so pripravile catering. Najprej je bila to samo hladna hrana, hladno pripravljena hrana, ne? Veste, kakšni obloženi kruhki, ampak vse lokalno pridelano. Ne? In tudi je bilo mogoče tak na ta način, da je bila to tradicionalna slovenska hrana iz lokalnega okolja. No, naslednji korak je bil, da so ti cateringi vključevali tudi tople obroke. Ne? No, potem so dobile priložnost, da so vzele najem kavarnico v Lutkovnem gledališču in so tam ob vikendih pač vodile to kavarnico, ponujale svoje slaščice, svoje tortice, piškote in tako naprej. No in naslednji korak je pa ta gostilnica. Gostilnica pri damah, vodijo kooperativa Dame, ki se nahaja tam nasproti bolnice, kjer pa normalno lahko pridete pač naročiti hrano, ki pa je v Mariboru prva z certifikatom izdelane oziroma z ekosestavinami, torej tudi na tem področju skrbijo za naše zdravje in skrbijo za lokalne pridelovalce in jih tudi sami spodbujajo k temu, da svojo hrano pridelajo na ekološki način. Ne, in potem tukaj to lahko najdete v njihovi gostilni. Tukaj je veliko takih tradicionalnih slovenskih jedi, namenijo vsak dan. Ne, hkrati tudi zaposlujejo oziroma sprejemajo v te daljše procese usposabljanja tudi brezposelne ljudi iz ranljivih ciljnih skupin ponovno. Ne. Torej imajo tukaj priložnost, da se pri njih naučijo, izurijo v poklicu, bodi si pri pripravi hrane, bodi si pri postrežbi, ponudbi hrane. In seveda, če so oboji zadovoljni za to izkušnjo, najdejo pri njih tudi zaposlitev, ker vsake toliko seveda zaposlujejo nove sodelavce. Se tudi širijo, trenutno imajo tudi, bom rekla, ponudbo malic in kosil v eni izmed mariborskih gimnazij. Tako da ja. No, pa se premaknemo, ne, zdaj se sprehajam, kot na sprehodu smo, dame najdemo tam pri bolnici, potem pa se premaknemo preko mosta na Gosposko ulico, kjer najdemo trgovino Art Miemar. Ponovno boste rekli, klasična trgovina, ja. Vendar kaj ta trgovina ponuja? Ponuja izdelke številnih lokalnih umetnikov in izdelovalcev, ki so velikokrat, poudarek je, da so tudi iz naravnih materialov ali pa ker je tudi nekaj hrane vključene, da je pridelana na ekološki način in pa, da je tudi vezano na samo destinacijo Maribor Pohorje. Ne, ker sebe v bistvu smatrajo tudi kot ene promotorje za turizem v našem okolju.
tako da lahko, če k njim zaidejo turisti, ne najdejo samo izdelkov tukaj lokalnih, ampak tudi take, ki pač promovirajo našo destinacijo, ne vem, bodi si so to magnetki Maribora ali pa kakšne kartice in podobno, hkrati jim pa ponujajo tudi različne informacije, ki jih turisti potrebujejo, kako, kje najti v našem mestu, kakšni dogodki, kakšne prireditve se dogajajo, ne, skratka, tudi to informativno vlogo igrajo. In tako kot sem rekla, povezujejo vse te majhne izdelovalce, umetnike, da lahko svoje produkte prodajajo v tej trgovini. Ker sicer svojega prodajnega prostora si vsak ne more privoščiti in je tukaj en prodajni kanal, bom rekla, za njih. Ne? Ob tem jih pa tudi učijo teh osnov poslovanja, ker lahko ste vi, ne vem, če ste zelo dobri v nekih ročnih spretnostih ali pa izdelujete, sploh ob tek, bom omenila praznik, ki nam je zdaj najbližji, Božič in novo leto, ne, kakšne voščilnice sami in so te zelo lepe, vsi so navdušeni, lahko bi jih prodali tudi preko te trgovine. Sicer je res, da morate najprej, ni potrebno, da imate registrirano dejavnost kot tako, torej da bi bili samostojni podjetnik ali kakršnakoli druga pravno formalna oblika. Lahko priglasite osebno dopolnilno delo, to je nekaj, kar lahko dela vsak, je pa omejeno na v bistvu dejavnosti, kjer gre za vaše ročne spretnosti, kjer gre za vaše delo, naprimer lahko bi tudi pazili na otroke ali pa ponudili neko pomoč starejšim, ki seveda ni njega, ampak je, ne vem, greste v trgovino, kaj pospravite in podobno. Lahko tudi nabirate, ne vem, borovnice ali pa neka zelišča in jih ne predelate, ampak kot taka v tej njihovi prvinski obliki prodajate. Vse to lahko počnete, če priglasite osebno dopolnilno delo. To pomeni, da to uredite na pravni enoti, seveda o tem morate nekaj poročati, ampak ne gre zdaj tu za neko obdavčevanje in podobno. In seveda pa ne smete na ta račun služiti veliko, je to ta znesek je omejen, ker če delate tega toliko, da so prihodki večji, potem pač morate organizirati se kot ne vem, samostojni podjetnik, družba z omejeno odgovornostjo ali karkoli drugega. Torej, do nekega limita lahko to počnete in to je ena izmed možnosti, kjer lahko ta svoj produkt tudi ponudite na policah trgovine. No, pa če gremo naprej, kar blizu Art Mjemara najdete Bike Lab. Gre za zadrugo, ki je organizirana tudi kot socialno podjetje in kjer lahko pripeljete svoje kolo, da ga popravijo. Lahko se tudi, kadar imajo to možnost odprto, vključite v usposabljanje za to, za popravljalca koles, bom rekla. Ne? Pri njih najdete tudi kakšne izdelke iz odpadnih delov kolesa, naprimer iz pneumatik, izdelujejo razne okraske in podobno, iz verig izdelujejo obeske za ključe in podobno. Hkrati pa seveda so oni zelo aktivni pri tem, pri urejanju kolesarske mreže, kolesarskih poti, zato da bi spodbujali ljudi k temu načinu mobilnosti, ne, ki seveda manj obremenjuje okolje, kot pa prevozi z avtomobili. Tako da so zelo aktivni pri tem. Ne, to je tisti njihov cilj v ozadju. Ne, kako zmanjšati, bom rekla, pritisk na okolje. Ne, s tem, da je to mobilnost s kolesom, ki ne onesnažuje okolja in ne porablja nobenega drugega vira kot našo moč, ne, mi kolesarimo. Do tega, da kolo popravite,
pri njih, oziroma vam oni popravijo in ga ne zavržete in kupite novega, do tega, da usposabljajo tudi take, ki so brezposelni iz ranljivih ciljnih skupin, za določen čas zaposlijo pri njih, usposabljajo, da bi pridobili ta znanja, spretnosti za popravilo koles. Skratka, spet marsikaj v ozadju, ne? In pa dobrina, tudi na Gosposki, ki pa smo jo že omenili. Skratka, v našem mestu obstaja kar nekaj socialnih podjetij in moram reči, da je Maribor mesto z največjim številom socialnih podjetij in Podravje je regija z največjim številom registriranih socialnih podjetij. Tako da, če vas zanima, lahko to področje malo raziščete kot eno potencialno, bodi si, da iščete v teh dejavnostih zaposlitev, bodi si, da sami zaštartate tak podjem. Ne? In zdaj tukaj, če se vrnemo k prostovoljstvu, seveda ne pravim, da ne biti prostovoljci, seveda bodite prostovoljci v pač tistem času, ki ga imate na voljo, seveda pa si boste morali, ko dokončate šolanje, izobraževanje, na nek način pridobiti sredstva za dostojno življenje, ne, torej z neko zaposlitvijo, pa je prostovoljstvo v bistvu način, kjer vi pridobivate različne znanja in veščine, ki vam lahko pomagajo kasneje pri upravljanju poklica ali pa tudi pri odločanju, v katero smer se usmeriti. Hkrati pa si tam širite svojo socialno mrežo. Kaj to pomeni? Spoznavate ljudi iz različnih področij, s katerimi bodi si lahko skupaj razvijete kako podjetniško idejo, lahko pa tudi najdete kakšno zaposlitev v povezavi z njimi, ne vem, bodi si v njihovem podjetju ali pa vam oni odprejo vrata v kakšno drugo podjetje. Tako da te možnosti prostovoljstva dajte kar izkoristiti. Še posebej, če v sebi čutite to poslanstvo, to željo, to potrebo, da želite prispevati k izboljšanju sveta, da želite prispevati k reševanju teh družbenih problemov, ki nas pestijo, zato, da bomo še dolgo lahko živeli na planetu takšnem, kot ga imamo danes, ali pa vsaj ne preveč, bom rekla, uničenem. Ne? Ja, in upam, da sem kaj prispevala k temu razmišljanju vašem ali pa videnju priložnosti, da lahko skozi prispevek k reševanju družbenih problemov najdete tudi svoj poklic ali pa celo svojo podjetniško priložnost. S tem in pa z mislijo, ne? Ker rekli smo, ti problemi so globalni, veliki, da nihče ne more narediti vsega, nihče ne more tega izboljšati čez noč in sam, vsak pa lahko naredi nekaj, vsak lahko prispeva en kamenček k temu mozaiku, da bo svet za nas še dolgo dober in ali pa celo boljši. Tako da se zahvaljujem za vašo pozornost. Vam želim prelep konec tedna in če sem vas vsaj malo pritegnila k temu razmišljanju, kako lahko prispevamo k reševanju družbenih problemov in hkrati najdemo tudi priložnost za svojo zaposlitev, vas vabim, da pričnete raziskovati, ker tukaj se vse začne. Ko začnete raziskovati, ugotovite, da je marsikaj možno, pa ne samo to, ugotovite, da tudi drugi ljudje tako razmišljajo, da jih je veliko in da se lahko tudi komu priključite, pridružite in nadaljujete na tej poti.
Jaz vam pa želim vse dobro in ja, lepšo prihodnost za vse.